Tako je. Kako je s tabo, cigle sabo nosiš? Ne, pač v gore gremo, ne? Kot da sem prišel pripravljen, jaz sem zmeni pripravljen. In ker imamo ful energije, sem itak spakiral sabo zajtrk in malco. A štekaš? In zdaj pa nisem bil zihar, ker vem, da bomo gor v koči. A bojo oni nam dal kosilo ali si ga moramo sami narediti? Tako da imamo v bistvu še tri kosila zraven. Pa vem, da ti rad kaj poješ, tako da sem še vzel za tebe ene klobasice. To je po moje bolj ali manj to. A ja ne, valjda gorilnik imam tudi, ker kaj kusim, imam pa drugače jajca spekel. Pa kavo, tudi kavo sem vzel. Nisem več izihar za tebe, a piješ uno navadno kavo, ali vegi kavo, ali instant kavo, tako da sem pol kar vse vzel. To je pa po moje to. A ja ne, valjda imam še nekaj sladkega, ne? Daj, odlož malo tale ruzak, pa se vzame ene 5 minut, da ne boš vsega tega sabo nosil. In bova kot prava planinca naredila eno klasiko, ki bo poskrbila za dovolj energije za vse vrhove. A veš, kaj je to? Ja, valjda. Sendvič. Pravilno. Lej, vsak si zna pripraviti sendvič, se strinjaš? Ja, še jaz. Tako da v resnici ne bova preveč pometovala, vsak si pripravil sendvič po lastni želji, nekdo ima rajš z mesom, nekdo brez, nekdo mortadelo, nekdo prisega na ementar. Jep. 100 ljudi, 100 čudi. Lej, jaz ti ne bom pametval, kako si pripravil sendvič, ko si ga boš pripravil sam, bom ti pa pokazal, kakšen ga imam najrajš jaz, a vala? Del. Ok, jaz imam najrajš sendvič z lososom. Zam pa potrebujem bageto, sirni namaz, avokado, dimljenega lososa, češnjev paradižnik, mlado špinačo, poper in kapljico limone. Dejva mi dva, kar pripravil ten sendvič. Dejva. Bagetke imamo že narezane, izvoli. Ole, že viš, kaj boš pripravil? Jaz sem razmišljal, veš. Malo sem primeril te najine roke in sem si pa rekel, da mogoče bi jaz isti sendvič, kot ti. Pametno, dobro taktiziraš. Jaz bom takole začel z sirnim namazom, pa ga lahko tudi zato odprem. Super, ti posodaš nož. Evo, izvolim. Da bo sočen. Potem bom pa nadaljeval z lososom. To veš, da je losos odličen vir beljakovin in pa omega 3 maščobne kisline. Jaz na primer sem to vedel. Ne vem, si ter za ljudi, ampak jaz sem vedel. Lejček za me, lejček za te. Zadnje malo več, ko sem malo večji. Je pa ta razlika. Ja, zem. Super. Ne, izvoli. Srdeč vas. Potem bom dal gor avokado. Razdelil. Mečkan. Takole. In pa dve kapljici limone. To veš, da če avokado pokapaš z limono, ostane svež zelen. Par paradižničkov. Odlično. In pa par lističev špinačke. Tudi tako čez paradižnike jih dava, da nama se ne bo kruh napil. Takole. Še zate. Aha, še paradižničke. Evo, moj sendvič je sestavljen. Tale sendvič si bova poroščila še na vrhu. Z razgledom, za nagrado. Ja, vem, kaj hočeš povedati. Kar hočeš reči, da mi dva raba zdaj narediti še nekaj za popot. Maybe nekaj za pogrickat. Ja, ne? Si imel kaj tako dejansko v mislih? Ja, skutino omako, stebelno zeleno. Stebelno zeleno? Čisto enostavno. Wow. Pa res je dober. Ok. Najboljš, da kar narediva. Jedem. Tukaj da je mala krožnik. Mi dva bova skir uporabila. To je moje eno izmed najljubših živil. To je pri meni vedno v hladilniku. Skira. Ja. Veliko beljakovin ima, zelo dober, na različne načine ga lahko narediš. Takole, pa dala kar skoraj polovico, ker vem, da boš ti veliko pojedel. Jaz bom. Potem kažlico postila tukaj, da bova zmešala, dava noter še tunino, cel lonček, to je ena konzervica, neki oliv na seklanih. Imaš rad oliv? Ti imaš rad oliv. V zmernih količinah. Ja, ja. Tako, dodavaš še kumarce. Zdaj pa paš kaj predlagam, da ti tole kar zmešaš. Kar fino zmeši. Še eno žličko. Evo, dovolj. To bova naredila tako rahlo na kislo.
kar bolj korajžno. Ali, aj, bolj. Korajžno, dajmo, da se fino premeša. Ok. Če dovoljaš, da to je lepo servirala. Če. Takole. Sendviča in pa, ker vem, da si želiš, si kar izvoli, vzam kar vso stebelno zeleno. Oh. Ne, vesel sem, da je stebelna, ker drugače one druge, ko ni stebelna, meni ni tako všeč. Takole, damo malo zraven, da ne bo zmanjkal. Zdaj pa samo še nekaj manjka. Nekaj za pit. Ah, ok. Imam pripravljeno, veš? Limonado. Evo. Iz ingverjem, limonco, pa sladkano z medom. Top. Top, ne? To je pol to, ne? Zdaj moramo samo še to nekako spakirati za sabo, pa smo. Hana! Ali vam prideš nekaj pomagati? No, zdaj pa smo redi za tele naše hribe. Lačni ne bomo. Ramena nas tudi ne bodo bolela, ker bomo sabo vzeli ravno prav hrane. Če pa imate še kakršnokoli vprašanje glede športne prehrane, pa nam pišite na Lidlov Facebook in mi bomo za vas pripravili odgovore. Ker tokrat kaj? Tokrat zmoremo! Zasmejama menka, da se je ali zelo. Oh, videl pa kar sama tukaj. Ja, smo ful teksta zdaj, drugače. Pa kaj, ti cebe sabo nosaš? Ne, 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 ne. Mi gremo v hribe, drži? Drži. In zato imam jaz sabo zajtrk, pa tudi malco. Pa bom tudi tvoja vegi stvar. Vam zate tudi ene klobasice, par čokoladk, pa teh stvari. A pa gorilnik, gorilnik, ker je samo pa drugače jajto spektra, štek. Sabo zajtrk, pa malco. Predjed, glavna jed, pa sledita, ne? Ja. To ni v tekstu. Le, jaz ti ne bom komentiral pot. Jaz sem lajkal. Enostavno omako iz skute in stebelne zelene. Top. Ja. Če ni drugega. To sem vedno hodil. A smo okej okay? Specifičnega misli? Ja. Okej, okay, po mojem je to to, ne? Kaj je to? Ker tokrat kaj? Tokrat zmoremo! Reč, da ni bilo. Rekl je, da ni bilo.